Direktor Doma starejših Rakičan, Zoran Hoblaj, lepo pozdravljeni. Lep pozdrav tudi vam. No, torej sedaj, ko se zadeva s koronavirusom počasi nekako umirjajo, me zanima, kakšna je trenutna situacija v Domu starejših Rakičan? Kako se počutijo stanovalci? Ja, pravzaprav mi smo zelo zadovoljni, da smo trenutno brez vseh okužb. Prvi primer okužbe, ki smo ga imeli 12. aprila, je sedaj na nek način tudi rešen. Stanovalka se je že vrnila v naš dom, 6-krat zaporedoma je bila negativna na testiranjih, tudi siva cona pri nas je bila ukinjena 25.4. v sodelovanju z NIJZ-jem in pa koordinatorji, tako da bom rekel, sedaj dom normalno deluje, seveda pa se pripravljamo na obiske svojcev, ki se bodo začeli z jutrišnjim dnem. Kako ste se pa v tem času prilagodili na delo? Ja, več ukrepov smo sprejeli, predvsem smo v začetku morali upoštevati vsa navodila, ki so prihajala z pristojnega ministrstva in pa ministrstva za zdravje, ter upoštevati vsa priporočila NIJZ-ja. Mi smo seveda med vsemi ostalimi ukrepi, kot je razkuževanje rok, nošenje mask, ustavitev vseh socialnih aktivnosti in druženj, prešli tudi na 12-urne izmene, s tem seveda in pa minimalne ekipe zaposlenih, s tem seveda preprečujemo večje širjenje v primeru vnosa bolezni. Ti ukrepi se sedaj počasi sproščajo. Mi stanovalce že vodimo tudi ven na sprehode, seveda ob spremljavi zaposlenih in pa v manjšem številu, tako da en zaposleni spremlja enega ali dva stanovalca, naredijo sprehod, seveda brez kakršnekoli stikov z zunanjimi obiskovalci, kajti moramo razumeti, da tako stanje, ko so stanovalci v svojih sobah, ko ni druženj, ko ni socialnih stikov, tudi negativno vpliva na njih, na njihovo duševno stanje in je zato potrebno počasi sproščati te ukrepe, kajti moramo misliti tudi na njihovo počutje. No, obiski bodo ponovno dovoljeni. Na kak način pa bodo potekali? Kaj pri tem priporočate svojcem? Mi smo sprejeli na podlagi navodil našega ministrstva tudi protokol teh obiskov. Seveda se moramo strogo teh pravil tudi držati. Obiski bodo potekali posamično, se pravi en sorodnik za enega stanovalca in po vnaprej najavljenih terminih. Se pravi vsak, ki želi obiskati svojega svojca, mora najaviti, kdaj bo prišel. Mi ga vpišemo v razpredelnice, imeli bomo 3 termine v dopoldanskem času in pa 3 termine v popoldanskem času. Vsak obisk bo trajal pol ure, treba je pa upoštevati protokol v smislu preprečevanja širjenja okužb, zato si bodo morali najprej razkužiti roke, nadeti zaščitno masko, podpisati izjavo, da niso bili v stiku z okuženimi, potem pa se bodo lahko sestali s svojimi svojci individualno pri mizah. Obisk bo trajal pol ure, seveda bodo pa morali upoštevati tudi druga priporočila, se pravi, da naj ne bi bilo med obiskovalci in stanovalci telesnih stikov. Čeprav razumemo, da tega vedno ne bo možno upoštevati, kajti osebe z demenco težko razumejo take protokole in takšne ukrepe, bomo pa to pač poskušali nadzorovati preko naših zaposlenih in jih vljudno naprošati, da se naj strogo držijo takih navodil, kajte kolikor tega ne bomo upoštevali, obstaja potem kasneje nevarnost, da se virus vnese v naš dom. Vemo pa iz vseh teh primerov, kako nevarna situacija nastane, ko virus pride v domove za starejše, kajte tam se izredno hitro potem širi. Kako pa sami stanovalci doživljajo sedaj to trenutno stanje? Kar nekaj časa so namreč bili brez stika s svojci.
Nedvomno je to za stanovalce izredno velik stres. Mi smo sicer cel čas spodbujali sorodnike, da jih kličejo po telefonu, potem smo postavili tudi posebne telefonske številke, kjer je možnost video povezave, tako da so se lahko vsaj videli. Vsekakor pa, kot sem že prej povedal, stanovalci to težko prenašajo. Še posebej v centru za starejše, kjer smo imeli okužbo in so morali stanovalci v tistem obdobju, ko je bila vzpostavljena siva cona, strogo upoštevati vsa navodila in se nahajati samo v lastnih sobah, je to bilo za njih izredno težko. Kako dolgo pa bo po vašem mnenju še potrebna dodatna previdnost? Zdaj, seveda, vsi ti ukrepi so se začeli sproščati, kajti kot vidimo na nacionalni ravni imamo zelo dobre rezultate, kar se tiče boja z COVID-19. Domovi bodo po mojem mnenju najkasneje sproščali vse te ukrepe. Verjetno bomo morali se s tem navaditi živeti in vsaj osnovne preventivne ukrepe upoštevati tudi naprej. Se pravi, razkuževanje rok, nošenje zaščitnih oblačil oziroma mask, tam, kjer so v domovih sumi z okužbo, seveda tudi ostala zaščitna sredstva, plašče, vizirje in tako naprej. Glede na to, kakšno bo pa stanje, če bo drugi val ali pa tretji val okužb, pričakujemo tudi zopet ukinitev obiskov. Najprej pa seveda moramo videti, kakšna bo reakcija sedaj, ko se ti ukrepi sproščajo in ko se obiski uvajajo. No, za konec, kakšno je vaše stališče glede tega, kako zaposleni gledajo na vse te ukrepe, ki se sedaj sproščajo? Jaz moram povedati najprej to in se tudi zahvaliti vsem našim zaposlenim za požrtvovalnost in pripravljenost za delo. Kajti res so bili pripravljeni v vsakem trenutku delati in dela niso odklanjali. Sprejemali so to situacijo, sprijaznili so se z ukrepi in tudi ta uspešen, bom rekel, boj ali pa soočanje z situacijo v centru za starejše v Murski Soboti, ki smo ga imeli v pojavu okužbe, je pokazal na to enotnost zaposlenih in pa pripravljenost za delo. Mi smo to uspešno rešili in jaz mislim, da smo vsi veseli sedaj, ko so se začeli ukrepi sproščati, tako zaposleni kot stanovalci, kot sorodniki, vsi si želimo teh obiskov. Seveda bomo morali biti previdni, ampak vse skupaj nas je ta situacija še bolj povezala in še bolj enotni smo pri izvajanju našega poslanstva, to je skrb za starejše. Gospod Hoblaj, najlepša hvala za ta pogovor. Hvala tudi vam.